Samo nekaj besed. Najprej da opravičim in razložim svojo prisotnost tukaj. Mene je povabil sin današnje slavljenke Štefke Levko. Tako mu pravite vsi in tako smo ga tudi mi klicali. Svoj čas sva bila sošolica, pravzaprav natančno povedano bila sva cimra. Šole nismo vodila enako šolo, ampak sva se delila sobo v mladem semenišču. In seveda družila je veliko spominov, dolgoletno prijateljstvo in nekaj zanimivih anegdot. Levko mi je tudi seveda v tem, ko me je povabil na to slavje, malo me je spomnil pravzaprav, ker jaz sem živel tudi pri njem doma, poznam brata, sestre in ostale, vnukov in prav vnukov od Štefke ne poznam, ne? Vsaj večina ne, oziroma poznam samo dva. 12 vnukov in 8 prav vnukov, če sem se izbral zapomnil, ne? Pa 4 otroci, to so take številke, pa 90 let življenja in tako dalje. Glejte, jutri bomo začeli adventni čas. Kadar se pogovarjam, jaz sem prepričan, da se Gospodu dogaja isto. Starejši, zdaj se že nama to pravzaprav dogaja. Nama kaj reče? Nisem pričakovala, da bom ta leta očakala. Če bi mi kdo rekel pred 50 leti, da bom dočakala 90, ne bi nikoli verjela. Se pravi, v življenju so stvari, ki jih pričakujemo. Včasih smo lahko tudi razočarani, ker kaj pričakujemo, pa tega ne dočakamo. Včasih pa dočakamo kaj nepričakovanega, lahko je tudi to včasih bolj boleče, lahko je pa seveda tudi osrečujoče. Teh 90 let življenja je prav gotovo nekaj, kar je vredno omembe in ko bomo sedaj molili Oče naš, naj bo ta Oče naš za slavljenko, naj bo za vse pokojne sorodnike, predvsem pa naj bo za naslednike, za otroke, vnuke in pravnuke. Da bi se veselili življenja, ne glede na to, koliko let bodo dočakali tukaj na zemlji, jaz takole zlasti o pogrebu povem en stavek, ki se na prvi pogled sliši malo čudno in rečem, jaz nikomor ne morem povedati, kako dolgo bo živel na zemlji. Kot duhovnik, kot vernik, pa mu lahko povem, da verjamem, da bo živel večno. Čeprav ne na zemlji. In zdaj, koliko let bodo dočakali vnuki, pravnuki, ne vemo, vsi skupaj pa verjamemo, da se nekoč snidemo pred nebeškem očetu, kjer bomo uživali večno življenje v družbi vseh, ki smo jih tukaj na zemlji imeli radi in s katerimi smo delili radost bivanja. V tem duhu sedaj molimo Gospodovo molitev.